Dejana Zavca zmotimo v njegovi telovadnici na Ptuju. Ponudi se odlična priložnost, da izvemo nekaj več o boksu. Bistvo tega športa je od stopala pa do trupa. Ne? Roke so samo elementi, kateri nekako dosegajo te točke. Ne? Športna oprema tokrat sicer ni na naši strani, da bi začeli, so potrebne predvsem rokavice. Na ringa si upam narediti takole. Tako je, izven ringa, kajte v njem veljajo drugačna pravila. Od tega bom potem grejo direkte, ne? Lahko provaš levi direkt in vedno ga udariš proti meni. Nadaljevali smo z udarci strani oziroma krošeji in pa aprikati udarci od spodaj navzgor. Vedno pazimo, da direkti ne grejo tak pa tak, ne? Ampak grejo ravno. Krošeji tudi ravno vse. Vse točke perejo do sem. Osnove smo osvojili, zdaj pa borba. Direk, desni direk, levi kroše. Desni aprika. Oh! Presenečenje. To pa je bila stvar presenečenja. Za boks ni nikoli prepozni. Svetovni prvak je začel namreč le pri 16 letih, kar je za razvoj profesionalnega športnika razmeroma pozno. Šel sem na trening nogometa, tu na Drave, ker ga ni bilo, sem zavil v to dvorano. Ker sem še imel kar nekaj časa do avtobusa, je bilo mrzlo vene in tam se odvijal boks. In ko sem srečal tega gospoda, kasnejšega trenerja, Pučka Ivana, mi je rekel, kaj zdaj, boš treniral ali... Ja, z strahom seveda, oziroma, ja, z strahom, s spoštovanim strahom. In potem je bila težava nekaj, sem jaz obljubil temu gospodu, da bi prišel trenirati, kaj če bo on mene videl drugič meste, ne, pa bo rekel, aha, ti bo se mene zlagal, ne. In iz tega je nastala boksarska karijera, način življenja. Zelo težko bi se najdel neko tak dobro službo, da bi vse to doživel, da bi vse to videl, pa še bil toliko kreativen, uspešen v neke stvari, da bi te toliko potiskalo naprej. Dejana Zavca poleti čaka ponovna velika borba. Nasprotnik še ni znan. Vsekakor pa ga z Mister Simpatikusom ne čaka lahko delo.